Krst pri Savici je obsežna epsko-lirska pesnitev, ki jo je France Prešeren posvetil svojemu prijatelju Matiju Čopu. Ta jezikoslovec, literarni zgodovinar, književni kritik in tudi prvi slovenski knjižničar je svojimi idejami močno vplival na Franceta Prešerna in ga usmeril v uporabo raznolikih pesniških oblik. Po literarni vrsti je pesem ep, zgodovinski ep. Sam Prešeren je imel idejo zanjo že prej, saj je prijateljema govoril, da bi rad napisal kranjsko romantično tragedijo. Vendar se kar nekaj časa ni lotil pisanja. No, na koncu je pesnitev poimenoval Povest v verzih in jo sestavil iz treh delov. Prvi del je posvetilni sonet Matiju Čopu. Sledi uvod, ki seže v čas bojev zaradi pokristjanjevanja karantanskih Slovencev. Zadnji del pa je krst, v katerem se izostri osebna, nič več tako zelo družbena problematika glavnega junaka. Glavni junak junaških zgodovinskih epov mora biti skrbno izbran. Pri odločitvi zanj se je Prešeren oprl na Linhartov zapis o knezu Hotimirju in njegovem sinu Valtungu. To sta bila kneza, ki sta pod bavarsko oblastjo sprejela krščanstvo in ga širila med svoj narod. To sta storila iz več razlogov. Bavarci so v zameno ponudili zaščito pred vdori tujih plemen. Kneza pa sta si hkrati želela svojo državo postaviti ob bok razvitejšemu delu tedanjega evropskega prostora. Kneza Valtunga je preimenoval v Valhuna in iz njega ustvaril krvoločnega vojskovodjo. A romantični duh Prešernu ni dal miru, da ne bi za svojega glavnega junaka izbral nekoga drugega, človeka po svoji podobi. Nemirnega, uporniškega, svobodomiselnega, neuklonljivega, zapisanega samo v zakonu ljubezni. Takšnega, ki v sebi nikoli ne najde miru, a obenem večno hrepeni po njem. Tak je bil njegov Črtomir. Snov za pesnitev je torej Prešeren vzel iz slovenske zgodovine. Dogajanje je postavil v kranjsko deželo, 8. stoletje. Zatem je izbral pokristjanjevanje, čeprav ep tematsko obsega mnogo širšo tematiko, od narodno-buditeljske pa vse do ljubezenske, osebno izpovedne. Sedaj, ko poznamo vse okoliščine, nastanka in vsebine epa Krst pri Savici, pa poslušajmo njegov uvod. Valhun, sin Kajtimara, boj krvavi že dolgo bije za krščansko vero. Za Aurelijem drog se več mu bran ne stavi. Končano njuno je in marsiktero življenje. Kri po Kranji, korotani prelita, napolnila bi jezero. Gnijo po polju v bojih pokončani trum srčni vojvodi in njihovi šaki. Sam Črtomir se z majhnim tropom brani. Bojuje se najmlajši med junaki, za vero staršev, lepo bognjo živo, za črte, za bogove nad oblaki. V nadaljevanju uvoda bomo izvedeli, kam se Črtomir zateče svojo vojsko, kdo jih obkoli, kako izgleda boj in koliko časa traja. Thank you.
On z njimi, ki še trdijo vero krivo, beži tja v Bohinj, Bistriško dolino, v trdnjavo zidano na skalo sivo. Še dan današnji vidiš razvalino, ki ajdovski se gradec imenuje. V nji gledaš Črtomirovo lastnino. Devetkrat večji množca jih obsuje in zveste straže krog in krog postavi. Oduzame up in vse pomoči tuje. Visoke odre tamkaj si napravi, zidov je podkopuje, vrata seka. Ne polasti se njih, ki so v trdnjavi. 6 mesecev moči tla krvava reka. Slovenec že mori Slovenca, brata. Kako strašna slepota je človeka. Razlog, da Črtomirovi vojaki zapustijo trdnjavo, pa ni bila strahopetnost, temveč lakota. Črtomir nagovori svoje vojščake. Njegov govor je eden najbolj znamenitih in narodno spodbudnih v slovenski literarni zgodovini. Pa ga poslušajmo. Le malo vam je dila, bratje, hranim. Branili smo se dolgo brez podpore, kdor hoče se podati mu ne branim. Kdor hoče vas dočakat temne zore, ne proste dni živet, nočem enake, ne branim mu, ali jutra čakat more. Seboj povabim druge vas junake, vas, kteri hrama se ukloniti noče. Temna je noč in stresa grom oblake. Sovražnik se podal bo v svoje koče, le majhen prostor je tje do goščave. To noč nam jo doseči je mogoče. Narveč sveta otrokom sliši slave. Tje bomo našli pot, kjer nje sinovi si prosti voljo, vero in postave. Ak pa naklonijo nam smrt bogovi, manj strašna noč je v črne zemlje krili, ko so pod svetlim soncem sužnji dnovi. Ne zapusti nobedenga v tej sili. Molče orožje svoje vsak si vzame, strahljivca v celem ni imel števili. Alkomaj vrata so odprta, v name se strašen boj, ne boj, mesarsko klanje. Valhun tam s celo jih močjo objame. Tud on se je zanesel na njih spanje, prelesti mislil je o zidje grada in ponevedoma planiti na njih. Ko svojo moč najbolj vihara sklada, okrog vrat straža na pomoč zavpije in stane šum, da mož za možem pada. Ko se neurniko po vodni vlije, iz hriba strmega v doline plane, z derečimi valovami ovije, kar se mu zoprstavi se ne ugane in ne počije pred, da jez pomaga. Tak vrže se valhun na nekristjane. Ne jenja pred, dokler ni zadnja sraga krvi prelita. Dokler njih kdo sope, ki jim bila je vera čez vse draga. Pozor zasije na mrliče v trope, leže, kop ajde žetvi ali pšenice, po njivah tam leže snopovja kope. Leži kristjanov več od polovice. Med njimi, ki so padli za malike, valhun za ston tam išče mlado lice, njega, ki kriv moritve je velike. Tem je konec uvoda. Drugi del, krst, je prvemu nasproten tako po obliki, 3 vrstičnice namreč zamenjajo daljše kitice, kot po vsebini. Zgodovinsko dogajanje se pomakne v ozadje, odprejo se vprašanja ljubezni, sreče in temeljnega smisla življenja. Črtomir zaradi zmage nad krščanstvom želi narediti samomor, vendar ima neizmerno željo, da bi vsaj še enkrat videl svojo ljubljeno Bogomilo. In sam ga zbudi star ribič, ki Črtomira odpelje na skrivno mesto k slapu Savica, potem pa gre poizvedovat še, kaj je z Bogomilo. Naslednje jutro res pripelje k Črtomirju Bogomilo skupaj s krščanskim duhovnikom.
Bogomila mu pove, da je med vojno preživljala strašne muke in trepetala za njegovo življenje. Pomagal ji je duhovnik, ki jo je seznanil z vero in z Bogom, ki je Bog ljubezni za vse ljudi na svetu. Tako je novemu Bogu obljubila večno zvestobo, v zameno, da ohrani Črtomira živega. Črtomir jo razume in se hoče z njo poročiti, vendar mu Bogomila in duhovnik pojasnita, da to ne bo mogoče, da bo to mogoče šele v posmrtnem življenju, saj more Bogomila spoštovati za obljubo. Črtomir se odloči, da bo iz ljubezni do Bogomile tudi on daroval svoje življenje Bogu in cerkvi. Da se krstiti pri slapu Savica. Potem odide v Oglej, kjer bo postal duhovnik, Bogomila pa se vrne domov k očetu. S tem je svojo pesnitev Prešeren skorajda zaključil. Posvetilni sonet Matiju Čopu je dodal nazadnje. V njem je povedal, da je pesem napisal kot tolažbo po njegovi smrti in po Julijini zavrnitvi. Prešeren konča Hudanovo usodo. Kot Črtomir je tudi on sam pokopal vse upe v srečo na tem svetu. Pesnitev Krst pri Savici torej odpira mnogo zgodb, mnogo vprašanj. Mnoge od teh lahko razumemo tudi danes. Po eni strani pripoveduje srednjeveško zgodbo o pokristjanjevanju. Prav za te boje, ki jih opisuje Prešeren, ni nobenih konkretnih zgodovinskih dokazov. Vero, krščanstvo, predstavi v dveh oblikah. Kot vero, ki prihaja z ognjem in mečem, torej nasilno, in po drugi strani kot vero ljubezni, ki združuje. Črtomir svoje vojščake spodbuja k uporništvu in pokončnosti, vendar sam prek sprejetja krščanske vere preraste predsodke in se usmeri v skupno dobro. In z izbiro ene najzahtevnejših literarnih oblik evropske poezije je Prešeren dokazal, da tudi slovenska jezikovna kultura lahko poseže po evropski ravni. In najpomembnejša stvar, ki nas zauči Krst pri Savici, česar vojska ne zmore doseči, ljubezen lahko. V tem ljubeznivem ozračju vas lepo pozdravljamo.